Živela si narodi, ki hrepeni dočakata, da kole sonce hodi, krepili svita bo pregnan. Daroja, razbo vsak nebrat, leso sedmo me. Lepo pozdravljeni, spoštovane dame, cenjeni gospodje, na današnji slovesnosti občine Prevalje. Uvodni pozdrav namenjam županu občine Prevalje, doktorju Maticu Tasiču, obema podžupanoma, predstavnikom občinskega sveta in vsem predstavnikom sosednjih občin. Med nami je podžupanja mestne občine Slovenj Gradec, gospa Martina Šisernik, in podžupan občine Mislinja, gospod Jaka Šilak. Poseben pozdrav namenjamo v dobrodošlico vsem častnim občanom Preval, profesorju Stanku Lodrantu in spoštovanemu Jošku Kertu. Zgoščeni po dolini reke Meže, v kraju posejanem spomeniki in predvsem kraju zvenečih imen mnogih ljudi, posebnih talentov in številčnih dosežkov, ki presegajo okvirje majhnosti v vseh pogledih. Brez ljudi je kraj samo pika na zemljevidu. Vsebina pa tisto, kar bo nekoč naša skupna zgodovina in zapuščina zanamcev. Današnji dan je že del zapisa iz zgodovine, ki upravičeno utemeljuje dvojne čestitke, ki so preplet klenosti, poguma in dejstev, da se bliža datum, ko je praznik tako za našo državo 25. junij, kot za občino Prevalje. Samo spomnimo, na Holmcu je bila 26. junija 1991 izobešena slovenska zastava kot znak samostojnosti Republike Slovenije. Sledili so oboroženi spopadi na območju mejnega prehoda Holmec, kjer so naši možje potrdili voljo, odločenost in predvsem obilico hrabrosti, da želimo živeti v samostojni državi. Kot mejnik na koledarju je ravno 26. junij postal tudi praznik občine Prevalje. Besedo pa predajam prvemu možu občine Prevalje, županu doktorju Maticu Tasiču. Prosim, da nas nagovorite z uvodnimi besedami. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, častni občani, svetniki, letošnji nagrajenci in vsi ostali gostje. Lep praznični večer in iskrene čestitke voščim vsem vam, ki ste tukaj zbrani, ob občinskem prazniku in ob državnem prazniku Dnevu državnosti Republike Slovenije. Zarisali smo sled razvojno naravnani občini in zmogli bomo nadaljevati v začetni smeri samo s sodelovanjem, ustvarjalnostjo in energijo vseh nas. Našo mlado državo smo vložili vsa upanja in pričakovanja, v svoj človeški in državljanski pogum, spoštovanje in ponos. Polni smo upanja. Hvala vsem društvom in posameznikom za neprecenljiv prispevek k razvoju celovitosti občine. Hvala vsem prostovoljcem za njihov brezmejni, za vaš brezmejni prispevek. Iskrene čestitke vsem letošnjim nagrajencem, predvsem pa novi častni občanki občine Prevalje. Lepe praznične dni vam želim. Hvala lepa. Hvala lepa. Nekje med ideologijo in zdravjem je šport. Šport se je nemalokrat izkazal za odlično področje promocije in predvsem v športu vedno najdemo vzor. Šport je živahen diskurs med odkrivanjem lastnih meja, disciplino in rezultati. Je koketiranje med dosežki in presežki, ki so sami že uslišanje lastnih želja in ciljev, ter predvsem nikoli ne ostanejo neslišani med ljudmi, doma in širše. In ker na eni strani pomeni odrekanje
in toliko vloženega truda, pa ne gre prezreti, da prinaša ob zdravi tekmovalnosti tudi notranje zadovoljstvo in užitek v igri ali premagovanju ovir. In na Prevaljah je šport doma, ker so tu doma športniki, ki so vse našteto, vidni in slišani. Predvsem pa ozaljšani s kopico rezultatov, ki so dokaz zanje, da so na pravi poti in opomnik za nas, da jih podpremo in jim čestitamo. Nazive bosta podelila župan dr. Matic Stasič in predsednik komisije za šport, gospod Bogdan Pupavac, ki jo prosim, da se mi pridružita. Na predlog Komisije za šport za izbiro športnika in športne ekipe leta 2018 naziv najbolj perspektivni mladi športnik leta 2018 prejme Ožbej Knez za dosežene rezultate v plavanju. Dovolite kratko obrazložitev. Ožbej Knez je v letu 2018 dosegel drugo mesto v disciplini 100 metrov delfin na zimskem državnem prvenstvu za kategorijo dečkov in deklic. Na istem državnem prvenstvu se je redno uvrščal tudi v finale v vseh disciplinah, v katerih je nastopil. Že na letnem državnem prvenstvu je osvojil medaljo v skoraj vseh disciplinah, kjer je nastopil, drugo mesto v disciplini 50 metrov prsno in tri tretja mesta v disciplinah 100 metrov in 200 metrov prsno in v disciplini 200 metrov mešano. Poleg nastopov na državnih prvenstvih se je v letu 2018 udeležil tudi večjih mednarodnih tekmovanj, kjer je stal na stopničkah v svoji kategoriji. Iskrene čestitke. In še najprestižnejše športno ime leta v občini Prevalje, ki bo v naslednjih trenutkih dobilo tudi priimek. Na predlog Komisije za šport za izbiro športnika in športne ekipe leta 2018 naziv najboljši športnik leta prejme Gal Kordež za dosežene izjemne uspehe v plavanju. Dovolite obrazložitev. Gal Kordež je udeleženec mladinskih olimpijskih iger v Argentini, kjer je v disciplini 50 metrov delfin dosegel 22. mesto, udeleženec sredozemskih iger v Španiji, kjer je v disciplini 50 metrov delfin in 100 metrov delfin dosegel 12. mesto. Slovenski državni podprvak v 50 metrov delfin in državni prvak v disciplini 50 metrov hrbtno v letni sezoni. Nosilec srebrnega odličja v disciplini 100 metrov in 200 metrov delfin ter nosilec bronaste medalje v disciplini 50 metrov delfin zimskega državnega prvenstva. Redno posega po odličjih na mednarodnih plavalnih mitingih, spada med najboljše slovenske plavalce in je stalni član slovenske plavalne reprezentance. Iskrene čestitke. Nadaljujemo s priznanji občine Prevalje za šport, ki jih podeli občinski svet za izjemne dosežke in udejstvovanje na področju športa v vseh športnih panogah v tekmovalnem, rekreativnem in organizacijskem smislu. Priznanje za šport se podeli z umetniško izdelano listino, na kateri je izpisano besedilo sklepa, s katerim je bilo priznanje podeljeno in plaketo. Plaketo predstavlja stiliziran lik športnika, izdelana je iz medenine pravokotne oblike in je glede na vrsto priznanja pozlačena, posrebrena oziroma v medeninasti izvedbi. Prosim, če se mi ob podelitvi priznanj in nagrad športnikom občine Prevalje pridružite dr. Tasič in predsednik komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, gospod Rafael Škufca. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da podeli bronasto priznanje občine Prevalje za šport za leto 2018 Martinu Potočniku. Martinu Potočniku za prizadevno delo v Društvu nogometne šole Prevalje in za napredek nogometa na Prevaljah. Martin Potočnik je že 6 let predsednik Društva nogometne šole Prevalje, v delo nogometnega kluba Korotan in športa na Prevaljah je vložil veliko energije in let. S svojim trdim delom in požrtvovalnostjo je zaslužen za napredek nogometa in da lahko mladi trenirajo v dobrih pogojih in da jih vodijo strokovni trenerji. Iskrene čestitke. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da podeli srebrno priznanje občine Prevalje za šport za leto 2018 Danilu Ribiču.
Za dolgoletno kakovostno strokovno delo na področju vzgoje mladih odbojkaric, s katerimi je prispeval k rasti, razvoju in uspešnosti odbojkarskega kluba Prevalje ter za nenadomestljiv delež k športu na Prevaljah. Priznanje bo prevzela njegova hčerka Maša Ribič. Dovolite še kratko obrazložitev. Danilo Ribič je že 20 let trener mladih odbojkaric pri odbojkarskem klubu Prevalje, odbojkarsko pot pa je kot deček začel leta 82 in že v kadetskih vrstah osvajal naslove med občinskega prvaka, pot pa nadaljeval pri ravenskem Fužinarju, po igralski karieri kot odbojkarski sodnik. Od leta 98 kot trener pri matičnem odbojkarskem klubu Prevalje. Med največje uspehe, ki so jih odbojkarice dosegle pod njegovim vodstvom, sodi osvojitev naslova državnih prvakin za starejše deklice 2005-6, državne prvakinje kadetinje 2007-8 in državne prvakinje kadetinje 2011-12. Iskrene čestitke. Čestitke vsem športnim prejemnikom, hvala podeljevalcem na tem mestu in še obilo trdnega zdravja, predvsem pa jasno začrtanih poti, ciljev in preseženih rezultatov. Dajmo jih pospremiti z velikim aplauzom. Pa še nekaj je poleg športa in različnih dejavnosti v naših genih zapisano že na veke. Peta pesem. Glasba in pesem sta bili in ostajata del kulturnega življenja. Pomeni najtesnejšo vez med otrokom in mamo, ki prepoznavanje glas in ga pomiri. Pomeni izraz veselja in iskro v očeh. Pomeni uteho v trenutkih žalosti in bolečine. K glasbi se zatečemo tako, ko potrebujemo slišati, kot takrat, ko smo pripravljeni in želimo poslušati. In na odru je Koroški akademski pevski zbor Mohorjan, ena najkakovostnejših tovrstnih zasedb, ne samo na Koroškem. Zbor svojo kakovostno izvedbo in predvsem srčnimi članicami in člani in strokovnim vodstvom presega meje ljubiteljskega ustvarjanja, predvsem pa lahko rečemo, da so brez primere v tem, kar počno z veseljem, brez vsake lažne skromnosti. Pevci pod vodstvom Uroša Jurgeca bodo v nadaljevanju izvedli v čas umeščeno in predvsem kot zimzelen manifest z vsebino Dramilo. Skladatelj Peter Berložnik, besedilo Valentin Vodnik, v Vodnikovem letu mineva namreč 200 let njegove smrti in zazvenelo bo za Prevalje njegovo Dramilo. Naj dodam, da kot tako tudi posvečeno zboru ob njihovi 20-letnici. Koroški akademski pevski zbor Mohorjan.
Dramilo, Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim nje lega najprava. Včasih potrebujemo le potrditev ali da nas kdo opomni na to. Sušnikovo priznanje podeli občinski svet za izredne dosežke in življenjsko delo na področju kulture, ki pomenijo pomemben prispevek k splošnemu kulturnemu napredku v umetniškem in programskem smislu, pri čemer se upošteva profesionalno in ljubiteljsko udejstvovanje in vse zvrsti kulturnega delovanja. Sušnikovo priznanje se podeli z umetniško izdelano listino, na kateri je izpisano besedilo sklepa, s katerim je to priznanje podeljeno, in plaketo. Plaketo predstavlja stiliziran Sušnikov portret, izdelan iz medenine pravokotne oblike in je glede na vrsto priznanja pozlačena, posrebrena ali v medeninasti izvedbi. Prosim, da se mi na odru pri podelitvi pridružita dr. Matic Stasič, naš župan, in predsednik Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanje gospod Rafael Škufca. Sledi namreč podelitev priznanj. V sklopu priznanj občine Prevalje bronasto Sušnikovo priznanje za področje kulture za leto 2018 prejme Mešani pevski zbor kulturnega društva Leše. Za negovanje 20-letne pevske tradicije in pristnost kulture na Lešah, za izjemno izvirnost pri ohranjanju nesnovne kulturne dediščine starih koroških pesmi in medgeneracijsko povezovanje na glasbenem področju. Dovolite še kratko obrazložitev. Mešani pevski zbor kulturnega društva Leše letos slavi okroglih 20 let neprekinjenega delovanja. Nastopajo na domala vseh vidnejših dogodkih občini in širše, predvsem slovenskimi ljudskimi in ponarodelimi pesmimi. Tudi ob spremljavi harmonike in tudi za krajane ob njihovih osebnih obeležjih. Zbor ohranja ljudsko izročilo zbiranjem starih pesmi, ki jih še znajo zapeti domačini in tako neguje prihodnost nesnovne dediščine. Zbor vsa leta vodi Silvo Gorenšek in so se v preteklosti že izkazali tudi v sodelovanju pri snemanju videogradiva v predstavitvene namene in kot dober organizator srečanj sosednjih pevskih skupin. Iskrene čestitke. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da podeli priznanje občine Prevalje, in sicer srebrno Sušnikovo priznanje za področje kulture za leto 2018 Mešanemu pevskemu zboru Društva upokojencev Prevalje za 50-letno delovanje pevskega zbora, ki s svojim delovanjem prispeva k kulturni podobi kraja, predvsem pa k povezovanju starejših občanov in bogatenju njihovega življenja v tretjem življenjskem obdobju. Dovolite še kratko razlago. Mešani pevski zbor Društva upokojencev Prevalje je nastal na koreninah še starejšega moškega pevskega sestava iz leta 1960 in letos slavijo okroglih 50 let kot Mešani pevski zbor Društva upokojencev Prevalje. Zbor je v teh letih sodeloval na vseh srečanjih od Pliberka do Trabrka, na regijskih in republiških srečanjih pevskih zborov Društva upokojencev, na vseh srečanjih pevskih zborov Koroške šaleške pokrajinske zveze in sedaj Koroške pokrajinske zveze Društev upokojencev Slovenj Gradec. Vsakoletno pa organizirajo tudi samostojni koncert in gostujejo na mnogih prireditvah. V teh letih se je v zboru zvrstilo lepo število, kar okoli 100 pevk in pevcev, ki ohranjajo pevsko tradicijo in skrbijo za pevski kulturni utrip Preval. Iskrene čestitke. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da podeli priznanje občine Prevalje zlato Sušnikovo priznanje za področje kulture za leto 2018 Koroškemu akademskemu pevskemu zboru Mohorjan. Za 20-letno delovanje zbora na najvišji umetniški ravni, ki je svojimi izjemnimi dosežki na mednarodnih tekmovanjih in vpetostjo v kulturno dogajanje domačega kraja prispeval k razvoju, ugledu in uveljavitvi občine na področju kulture. Dovolite še razlago, Koroški akademski pevski zbor Mohorjan združuje 38 mladih Korošic in Korošcev, ki jih druži ljubezen do kvalitetnega petja ter želja po uveljavitvi na najvišji umetniški ravni. Zbor je bil ustanovljen leta 1999, takrat pod vodstvom dirigenta Marjana Berložnika, takrat ko je leta
2005 prevzela Helena Buchwald-Gorenšek. Letos praznuje okroglih 20 let, tudi z novim vodjo zbor je namreč prevzel Uroš Jurgec. Naj navedemo le nekaj rezultatov. Leta 2010 najboljši zbor v Koroško-Celjski regiji, 2009 zlato priznanje, nagrado za najboljši mešani zbor regijskega tekmovanja ter posebno nagrado za izvedbo pesmi in zlato priznanje tudi dve leti kasneje. Leta 2012 srebrno plaketo ter priznanje za najboljši debitantski zbor. Leto 2012 prvo mednarodno tekmovanje v Bratislavi na tekmovanju Slovakija Cantat, kjer so osvojili zlato plaketo. Leto kasneje zlato plaketo osvojijo še v Riminiju. 2014 državnega tekmovanja zlato plaketo ter posebno priznanje za obetavnega zborovodjo. Isto leto osvojijo Grand Prix v Splitu. Leta 2016 državna zlata plaketa že dve leti zapored in leto 2018 Praga Cantat tri nagrade, med njimi tudi zlata plaketa. Koroški akademski pevski zbor Mohorjan. Naj dodam, da zlato priznanje Sušnikovo prevzemata dirigent Uroš Jurgec in Ana Buchwald-Pori. Hvala lepa obema podeljevalcema. In ker je ravno na odru najbolj svetlo Sušnikovo priznanje, namesto besed v zahvalo, prihaja pesem. Kaj pak veselja mladosti, zanosa in elana, polna Jakoba Ježa. Igraj kolce kot belokranjski napev in koroški akademski pevski zbor Mohorjan. Yeah.
pevke in pevci Koroškega akademskega pevskega zbora Mohorjan. O posebni moči in vplivu glasbe na nas ne bomo izgubljali besed. Glasba je tista oblika dejavnosti, ki med nami stke posebne vezi, posebne odnose in posebne relacije, ki nas bogatijo. In prav gotovo ga ni med nami tistega, ki se ne bi spomnil, kaj pomeni pristna povezanost med nami. Če ne drugače, pomislite na prvo leto, ko ste prestopili šolski prag. Kako prija v svetu učenja nekaj povsem novega, ki otroka vodi v odraslost in v vrtincu sprememb, ki jih takrat doživlja, občutek sprejetosti in povezanosti. In tudi šolstvo je na Prevaljah doma letos že okroglih 200 let. Šola v kraju je bila vedno osrednji steber razvoja in napredka. Tam so se kalili mnogi znani Prevalčani in Korošci nasploh. Šola je gonilna sila dogajanja v kraju, prinaša kulturni utrip, prinaša nova znanja in pomeni središče stika med generacijami. Učitelj je nekdaj bil eden najpomembnejših ljudi v vsakem kraju, najpomembnejših kadrov vsakega kraja. In njegova širina je dajala veliko več kot zgolj znanje iz knjig in učbenikov. Učitelji so bili zgled življenja, sredstvo bontona in znanilci spoštovanja in vrednot. Spoštovane dame in gospodje, z vsem dolžnim spoštovanjem k besedi vabim slavnostno govornico, ravnateljico osnovne šole Franja Goloba na Prevaljah, gospo Miro Hansman. Spoštovana gospa Hansman, prosim, beseda je vaša. Spoštovani, Prevalje letos praznujejo 200 let šolstva. V šoli smo ta jubilej obeleževali skozi celo šolsko leto z različnimi prireditvami. Najpomembnejši dogodek je bil seveda izdaja in predstavitev zbornika 200 let šolstva na Prevaljah, ki je izšel konec marca. 200 let šolstva v kraju je obletnica, ki veliko pove o kraju in njegovih ljudeh. Govori o mnogih ljudeh, ki so bili entuzijasti, dobrotniki, učitelji in vedoželjni učenci. Želja ljudi po znanju, napredku, izobrazbi otrok in boljšem življenju je postavila temelje za razvoj današnjega šolstva na Prevaljah. Od prve šole v leseni mežnariji v Farni vasi, kar priča zapis s 7.1.1819, pa do danes je kar nekaj pomembnih menikov. Naštela jih bom samo nekaj. Potreba po večji šoli zaradi razvoja železarstva na Prevaljah, saj so učenci imeli pouk po različnih lokacijah, vse do leta 1963, ko je bila otvoritev nove šole, osnovne šole Franja Goloba Prevalje. Razvoj se je nadaljeval s postavitvijo novih podružničnih šol Holmec, Leše in Šentanev. Z odprtjem prizidka s specialnimi učilnicami v centralni šoli, odprtje športne dvorane pri šoli, pripojitev vrtca k šoli in nazadnje energetska sanacija vseh podružnic in centralne šole ter izgradnja novega vrtca Krojače Hlaček Prevalje. Prevalčani smo ljudje, ki nam znanje, kultura in šport veliko pomenijo. Iz mnogih rodov izhajajo uspešni umetniki, glasbeniki, gospodarstveniki, politiki, športniki, obrtniki, javni delavci in mnogi drugi, ki uspešno upravljajo svoje delo na Koroškem, Sloveniji in tudi v tujini. Tudi danes rastajo generacije uspešnih in prizadevnih otrok. Šola je živa in se neprestano spreminja. Pogoji, v katerih nabirajo znanje danes, pa so seveda drugačni. Današnjo generacijo predvsem zaznamuje nezadržen in hiter napredek tehnologije, raziskovanje, sodelovalno učenje, medgeneracijsko sodelovanje, razni projekti, praktično delo s poudarkom na inovativnosti in ustvarjalnosti. Kot osnovna šola Franja Goloba Prevalje se trudimo, da bi naši učenci skozi 9 let šolanja postali samostojni in uspešni. Še vedno je naš ponos, da smo šola ustanoviteljica bralne značke, da je šolsko glasilo Vigret eno izmed najstarejših v Sloveniji, da imamo naziv najbolj kulturna šola, da smo UNESCO šola z mednarodnim statusom, da veliko damo na medsebojno spoštovanje in strpnost, da smo najbolj športna šola, dosegamo dobre rezultate na šolskih tekmovanjih na različnih področjih,
Veseli smo množičnosti otrok na glasbenem področju in še bi lahko naštevala. Dobre šole pa so najprej učitelji, ki odgovorno upravljajo svoj poklic v dobro, in v dobro prihodnjih rodov. Dobra šola so vsi drugi zaposleni, ki pomagajo, da se učenci dobro počutijo, da so v urejenih prostorih in da se zdravo prihranjujejo. Dobra šola so starši, ki so pripravljeni sodelovati s šolo v dobrih in predvsem v slabih trenutkih. Dobra šola je občina ustanoviteljica, ki pomaga ustvarjati dobre materialne pogoje za delo, in dobra šola so tudi vse državne ustanove, ki imajo vpliv na delo šole. Torej, smo dobra šola ljudje, ki s svojimi dejanji in odločitvami vplivamo na delo, počutje, predvsem pa na znanje in vzgojo naših otrok. Vsem otrokom v teh časih ni vedno lahko. Med seboj so si zelo različni, tako kot mi odrasli. Imajo različna socialna okolja, mnogokrat prezahtevna pričakovanja staršev, premalo prostega časa, zapletajo se v različne zasvojenosti, selijo se v tuja okolja. V vsakem človeku je srce, se imenuje naš šolski projekt, s katerim želimo doseči, da bi vse otroške oči veselo žarele. Otroci, ki jih vzgajamo, bodo krojili našo starost, zato jim bodimo svojimi dejanji zgled. Pomagajmo jim, da bodo svojo domovino Slovenijo poznali in jo imeli radi. Zdaj bom pa tale moj nagovor končala tako pošolsko. Zato imam s seboj tudi knjigo, Toneta Pavčka, pesem. Prebrala vam bom pesem. Moram priznati, da nisem nadarjena recitatorka, ampak bom dala zgled. Z malo poguma in z malo vaje, pa bo najbrž šlo. Vsi naši otroci so naši otroci, je rekel prijazen glas. Vse smrklje in frklje in froci, vsi svetlih in črnih in kodravih las, vsi naši, tudi tisti drugačni, drugačne usode in vere in ras, vsi beli in črni, vsi bolni in lačni, so taki, kot kdo izmed nas. Skupaj na tem svetu živimo, svet nam je skupna velika vas, kjer na srečo iščemo rimo in poslušamo Božji glas, ki živeti in rasti veleva in biti odprtih rok za hodo, ki prizadeva vsak čas na milijone otrok. Vsi otroci na svet so rojeni za srečo in dober prid. Vsak je podoben tebi in meni in vsak je sonce in vsak je svet. Lepe praznike vam želim. Hvala lepa. Gospa Mira Hansman, danes tudi v vlogi slavnostne govornice, hvala za vaše iskrive misli in spodbudne besede. Vedno najdejo pravo mesto, kot so svoje mesto našli maki ravenskih gimnazijcev, ki krasijo naš oder in za kar se jim iskreno zahvaljujemo. Pa ravno mak, čeprav kratkoživ, pripoveduje o ljubezni, o plodnosti, o bogatstvu in o spokojnem spancu, o sanjah vsakogar. Ob prazniku občine Prevalje pa bodo podeljena tudi priznanja in nagrada. Priznanja in nagrado podeljuje občina Prevalje za večletno izjemno uspešno delo in dejanja, ki imajo izreden pomen za občino kot znak priznanja in zahvale z namenom, da z njimi spodbuja prizadevanja za uresničevanje napredka, večanje ugleda in uveljavljanje občine v širšem prostoru. Prosim, da se mi pri podelitvi vnovič pridruži župan dr. Matic Tasič in predsednik Komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja Rafael Škufca. Pa naj preden jih podelimo, omenim, da bodo priznanja uročena po abecednem redu priimka prejemnikov. Priznanje občine Prevalje za leto 2018 prejme Štefan Keber. Štefan Keber.
Za dolgoletno delovanje v Planinskem društvu Prevalje, nesebično skrb za čisto okolje in varovanje neokrnjene narave ter za njegov prispevek k povezovanju različnih generacij, kar se odraža tudi v samem delu društva. Dovolite kratko razlago. Štefan Keber je v Planinsko društvo Prevalje vstopil že kot srednješolec. Nato pa kot profesor geografije ljubezen do planinarjenja prenašal na dijake Ravenske gimnazije. Od leta 1990, ko je bil izvoljen v upravni odbor društva kot dolgoletni predsednik odbora za kulturo, deluje še danes. V upravnem odboru Planinske zveze Slovenije v letih od 2011 do 2016 uspešno zastopal vsa koroška planinska društva in za svoje delo prejel bronasti, srebrni, zlati, častni znak in spominsko plaketo Planinske zveze Slovenije. Pomembno vlogo ima tudi pri izdaji publikacij in svojimi organizacijskimi in povezovalnimi deli krepi ugled in pomen tovrstne dejavnosti. Iskrene čestitke. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da priznanje občine Prevalje za leto 2018 prejme Matjaž Peršak. Matjaž Peršak za večletno delovanje na glasbenem področju kot zborovodja in organist v farni cerkvi na Šentanelu ter za uspešno udejstvovanje na gospodarskem področju. Naj dodamo kratko obrazložitev. Matjaž Peršak je že 30 let organist v farni cerkvi na Šentanelu, zadnja leta zborovodja cerkvenega mešanega pevskega zbora Luka Kramolc, vrstoletni član šempetrskih pavrov, s harmoniko spremlja mnoge dogodke in svoje znanje prenaša na mlajše rodove. Na gospodarskem področju je uspešen kmetovalec, širokim znanjem mlekarstva, živinoreje, poljedelstva, žganje kuhe, pridelave mošta, gozdarstva, mlinarstva, čebelarstva, popravila strojev in, kot pravijo krajani, rad priskoči na pomoč. Kljub redni zaposlitvi kot programer CNC strojev in strokovni delavec pa je uspešen tudi na športnem področju in v prvi vrsti kot družinski človek, oče in mož. Iskrene čestitke. Priznanje občine Prevalje za leto 2018 prejme Max Pučel. Max Pučel za pomemben prispevek pri razvoju gospodarskega in kulturnega utripa v krajevni skupnosti Holmec in občini Prevalje. Dovolite razlago. Max Pučel je bil pred več kot 20 leti izvoljen za predsednika krajevnega sveta Holmec, ki ga je vodil 3 mandate. Njegova prizadevanja za napredek krajevne skupnosti so vidna na vseh področjih delovanja. Zdaj jih uresničuje že s 4. mandatom kot svetnik v občinskem svetu občine Prevalje. Med odmevnejše prispevke njegovega dela sodijo izvedba kabelskega sistema oziroma optične povezave, pobuda za zastave in grb krajevne skupnosti Holmec in ostalih krajevnih skupnosti, vsakoletni pohod svobodi in miru ob krajevnem prazniku oziroma spominskem obeležju, vsakoletna srečanja krajanov in njegova nesebična pomoč. Iskrena hvala in iskrene čestitke. Dajmo vsem prejemnikom iskreno čestitati in jih pospremiti z aplauzom. Mi pa si bomo pred nadaljevanjem podelitve privoščili še nekaj glasbe. Na oder namreč vabim bas-baritonista, magistra umetnosti Klemna Gorenška. Zapel nam bo skladbo Vizija, katere avtor je skladatelj Lucijan Marija Škerjanec. Vizija je med mnogimi priznana kot eno najboljših del modernega slovenskega samospeva. Za klavirjem pa ga bo spremljal pianist David Ristić. Oh.
David Ristič in bas-bariton Klemen Gorenšek. Nagrado občine Prevalje podeljuje občinski svet za uspehe pri demokratičnem razvoju družbe, za dosežke in rezultate, ki pomenijo pomemben prispevek pri razvijanju gospodarstva in družbenih dejavnosti, ki so pomembni za razvoj občine, delo in življenje v njej ter njen ugled. Nagrada občine se podeli z umetniško izdelanim grbom občine in denarno nagrado. Grb občine je izdelan iz medenine, pravokotne oblike in pozlačen. Skupaj z grbom občine se nagrajencu podeli tudi denarna nagrada v višini 3 povprečnih mesečnih neto plač. Prosim, da se mi pri podelitvi spet pridružita župan dr. Matic Stasič in predsednik KVIAZ-a Rafael Škufca. Občinski svet občine Prevalje je odločil, da nagrado občine Prevalje za leto 2018 prejme Planinsko društvo Prevalje. Planinsko društvo Prevalje za izjemen prispevek na področju varovanja in ohranjanja naravne in kulturne dediščine, za stoletno aktivno delovanje na področju planinstva, ki se odraža tudi v večji prepoznavnosti občine v širšem slovenskem prostoru, ter za prenašanje in širjenje pomena varovanja naravne dediščine na mlajše generacije. Hvala in iskrene čestitke. Preden imenujemo častno občanko, bomo prisluhnili jazz pevki in profesorici petja Lini Rahne, ki smo jo na Koroškem lahko že slišali v glavni vlogi muzikala Mama Mije. Danes pa nam bo zapela pesem enega največjih slovenskih pesnikov, Cirila Zlobca, za katero je sama napisala glasbo. Naslov skladbe je Oda ženi, za klavirjem David Ristič, torej Lina Rahne. Pred nama, za nama prepad.
Vse, kar je lepo zato, ker s tvojo lepoto se ujima. Vse, kar je dobro zato, ker tvojo dobroto posnema. Sinina neba je resinja, ker jo zrcalijo tvoje oči, tvoj ženski nasmeh opominja. Najbolj nevarne so lepe stvari. Klavirjem David Ristič in pela nam je profesorica Lina Rahne. Pred nami pa je še sklepno dejanje tega res posebnega večera na Prevaljah. Prosim, da se mi pri podelitvi na odru še poslednjič pridružita nocoj župan dr. Matic Stasič in predsednik komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja gospod Rafael Škufca. Častni občan občine Prevalje je priznanje, ki ga podeljuje občinski svet posameznikom za izjemno pomembno delo in zasluge, ki pomenijo izjemen prispevek k razvoju, ugledu in uveljavljanju občine Prevalje. Priznanje častni občan občine Prevalje se podeli z umetniško izdelano listino, na kateri je besedilo sklepa, s katerim je bilo priznanje podeljeno. V posameznem letu lahko občinski svet podeli največ en naziv častni občan. In občinski svet občine Prevalje je odločil, da podeli priznanje občine Prevalje častna občanka občine Prevalje Margareti Jukić. Margareti Jukić, za njen neizbrisen pečat pri razvoju in uveljavljanju občine na kulturnem in šolskem področju, ter skrbi za slovenski jezik, za prispevek pomembnih knjižnih publikacij, promocijo bralne značke, kot podžupanja občine Prevalje pa je svojim zavzetim delom in občutkom za ustvarjalnost dodala pomemben kameček v mozaik bogatega kulturnega in družbenega dogajanja v občini. Dovolite še razlago oziroma obrazložitev. Dolgoletno delovanje gospe Margarete Grete Jukić na področju izobraževanja in kulture z lahkoto opišemo s presežniki. Odgovorna, zanesljiva, objektivna, potrpežljiva, navdihujoča, vztrajna, neutrudljiva šolnica in kulturna ustvarjalka. Z iskrenim koroškim ponosom v sebi, ki je svojim znanjem, idejami, smislom in hotenjem pomembno in vidno obogatila kulturno življenje na Prevaljah in širše. Začetek predane zavzetosti za pedagoško in kulturno delovanje sega v čas, ko se je po končanem učiteljišču zaposlila na osnovni šoli Franja Goloba Prevalje, najprej kot učiteljica slovenščine, nato kot pomočnica ravnatelja. Odlikovala se je na področju popularizacije branja za bralno značko med mladimi in tako uspešno nadaljevala delo profesorja Stanka Kotnika in pisatelja Leopolda Suhodolčana. Delovanje na področju kulture so za njo postali način njenega življenja, zato jo danes poznamo kot gledališko igralko, urednico in publicistko, skrbno snovalko in delavko na področju ohranjanja kulturne dediščine, scenaristko ter režiserko večine kulturnih prireditev na Prevaljah. Aktivno je sodelovala z vsemi kulturnimi deležniki v regiji, zavodi, v državi in pri čezmejnih projektih. Hkrati pa odgovorno in uspešno opravljala funkcijo občinske svetnice in podžupanje občine Prevalje. Margareta Jukić je prepoznavna in cenjena osebnost ter neutrudna preučevalka in pričevalka kulturne dejavnosti.
Njeno dolgoletno ustvarjanje oziroma ukvarjanje z ohranjanjem živosti kulturne dediščine in s kulturnim žlahtnenjem Prevalj je rezultiralo v obsežen opus knjižnih izdaj in priložnostnih publikacij, v katerih je kot avtorica, soavtorica in kot urednica s pedagoško intuicijo in širokim pogledom dodala in interpretirala pomembne vsebine, ki izpričujejo bogato šolsko in kulturno tradicijo Prevalj skozi čas. Njena dela so darilo Prevaljem. Z njimi je obogatila življenja ljudi, njej ljube Prevalje pa v prepoznavni podobi kulture umestila na zemljevid Slovenije in v širši prostor. Zaradi vsestranskega in izjemnega prispevka na področju šolstva in kulture gospe Margareti Jukić podeljujemo priznanje častni občan za izjemen prispevek k razvoju, ugledu in uveljavljanju občine za leto 2018. Spoštovana častna občanka občine Prevalje, gospa Margareta Jukić, iskrene čestitke in lepo prosim, če nam ob tem namenite nekaj besed, ob tem res posebnem in spoštovanja ter občudovanja vrednem laskavem izzivu oziroma nazivu. Izvolite, prosim, gospa. Hvala. Res hvala predlagateljem, hvala komisiji, da me je izbrala, hvala svetnikom, da so glasovali zame in hvala seveda vam vsem, ki ste z mano delali na področju šolstva in kulture. Torej, to delo je trajalo, bi rekla, skoraj 56 let. Torej, vse skozi sem bila predana poštenemu in volonterskemu delu, kulturi, gledališču, šolstvu, predvsem pa, ko sta odšla Leopold Suhodolčan in Stanko Kotnik, sta me prosila, da ohranjam živo bralno značko in tako sem pravzaprav tudi doprinesla vse kamenček temu, da se bralna značka letos oziroma čez dve leti lahko kiti s častitljivo obletnico 60 let je tega, kar je bila rojena na Prevaljah. Imela sem to srečo, da sem delala z odličnimi ljudmi, da so ob meni bili sopotniki, ljubitelji kulture, in znanja, od katerih sem se lahko učila, napajala, ne bom navajala imen, da ne bi koga izpustila. Ampak verjetno je tudi to bila moja sreča, da sem v šoli lahko delala ob dobrih učiteljih, da sem potem na občini kot svetnica in potem kot podžupanja lahko ustvarjala ob dobri viziji občine in ob županu, dr. Maticu Tasiču in seveda svetnikih, ki so pobude, ki smo jih predlagali, tudi potrjevali. Torej, nastalo je nekaj knjig, torej, bi rekla, da skoraj ni občine v Sloveniji, ki bi imela toliko zbranega in ohranjenega gradiva, domoznanske dediščine, kulturne dediščine, kot jo ima Prevalje. Tu sem sodelovala, to seveda ob Mariji Suhodolčan, njo bi rada omenila, in pa dr. Karlo Odrovo. Seveda, to ni samo moje delo,
ampak je to delo cele skupine ljudi. Drug drugemu smo dajali ogenj, kot pravi v gledališču Anton Tomaš Linhart je rekel, drug drugemu ogenj dajemo. In mislim, da, da na Prevaljah to znamo. Nikoč je, mislim, da je bilo to, 2008 je Vinko Ošlak napisan članek, ali imajo Prevalje dušo. Se sprašuje, nimajo, ker ni častitljive stavbe, v katero bi hodili ljudje od blizu in daleč in občudovali. Ker nima pomembnih inštitucij, razen šole. Ampak ugotovil je, da imajo Prevalje dušo. Prevalje imajo ljudi, ki so predani in zavzeti kulturi. In delajo in pripomorejo k uspešnemu, kvalitativnemu življenju naših občanov. Torej, toliko kulturnega dogajanja, kot je v zadnjih 20 letih bilo na Prevaljah, bi težko našli v katerikoli občini v Sloveniji. Torej, brez inštitucije, brez zavodov, brez drugih raznih plačanih ustanov, ampak na golem etičnem pogonu, kot se temu reče, torej ljubiteljstvo in odnos do kulturne dediščine, do kulture na signal, da smo ustvarjali. Torej na eni strani ena društva, druga društva, torej dajali smo pa neko energijo in neko plemenitost in ta plemenitost se naj širi še naprej. Prihajajo mlade generacije, ki bodo znale naše začetno delo nadgrajevati, kot smo tudi mi pravzaprav. Nismo začeli urati ledine, ampak so bili naši predniki tisti, ki so zasnovali dobro energijo na Prevaljah. Bil je to Rosthorn, čas železarstva, čas Mohorjeve družbe, čas branje značke. Samo nadaljevali smo to delo in prepričana sem, da bojo mlade generacije to dediščino ohranjale in razvijale v duhu sodobnega časa. Vsem današnjim nagrajencem se iskreno čestitam. Vam, spoštovani poslušalci, želim lep praznični dan, praznik državnosti, praznik občine Prevalje. Imejte svojo občino radi, po svojih možnostih pomagajte, delajte, soustvarjajte. Vsak drobec, vsaka najbolj plemenita poteza, najbolj plemenito dejanje pripomore k naši uspešni in res vizionarsko naravnani občini Prevalje. In upam, da se bo ta vizija, dobra vizija, ne samo materialnega razvoja, ampak tudi kulture, razvijala in ohranjala že naprej. Vsem želim lepo poletje. Hvala. Iskrene čestitke in hvala, spoštovana častna občanka, ne le za vaše besede, ampak tudi ali pa predvsem za vaše delo, ki je glasen dokaz, da ste častna občanka le odslej tudi z uradnim nazivom. Naj na tem mestu v vodnikovem letu spomnim na njegovo misel iščete sreča, um ti je dan. Dovolite, da vam predam besedo, torej še vas, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, povabim na kratko k besedi. Izvolite.
Torej, zaključujem besedo gostov. Časa za lepe besede, izraz čestitke in stisk roke bo v nadaljevanju še dovolj, tudi po tem uradnem delu, ko boste lahko izmenjali v živo prve misli in vtise. Upam prijetnega doživetja, ki ga bomo nosili vsi z današnjim datumom in letošnjim praznikom občine Prevalje še dolgo v svetlem spominu. Iskrene čestitke vsem prejemnikom priznanj, nagrade in predvsem globok poklon in iskrene čestitke eni redkih častnih občank na Koroškem Margareti Jukić. Kot dokazuje častna občanka Preval, slediti sebi je edini način, da pravzaprav najdeš svojo pot in svoje poslanstvo. Življenjsko poslanstvo pa je kombinacija med tem, o čemer smo dobri in v čemer uživamo. Nekateri svoje poslanstvo prepoznajo že rano v svojem otroštvu, spet drugi ga najdejo ali srečajo mnogo kasneje v življenju, nikoli pa ni prepozno, da ga najdete. Ob prazniku občine Prevalje, ki prihaja prihodni teden in seveda tudi ob prihajajočem državnem prazniku, ter ob podelitvi naziva častne občanke, iskrene čestitke. Za konec pa bomo na mesto slovesa pustili, da nas domov in novim podvigom, novim izkustvom naproti pospremi pesem. Združili bomo jazz in klasični svet in dobili slovensko popevko. Prva skladba, ki jo boste v duetu ob spremljavi Davida Rističa zapela Lina Rahne in Klemen Gorenšek, je Solza, ki je ne prodam, katere avtor glasbe je Jože Privšek, avtor besedila pa Dušan Velkavrh. Naslov druge skladbe pa boste zagotovo ugotovili sami. S tem bomo tudi zaokrožili ta večer in današnjo prireditev. Naj samo spomnim, da bomo ob koncu, torej po dveh pesmih, še enkrat prosili vse prejemnike priznanj, nagrade in spoštovano častno občanko za skupinsko fotografijo, torej da se vrnete na oder. Hvala, iskrene čestitke ob prazniku in vse dobro želim. Gledati, kdor kot jaz doživlja svojo bol. Zaigram vlogo norca, ki prodaja smeh, toda v soncu kane solza in izda srce in ljudje so polni razumevanja. Jaz pa zbežim, želim si biti sam, kaj ti moja je ta bolj, morda je vse, kar še imam. To je solza, ki je ne prodam. Sicer na tržnici pred cerkvijo za denar se skoraj vse dobi. A goji prepozno se zavi tega, da kupiti nekaterih se stvari ne da. Ne želim to lažbe neusmiljenja in tudi ti ne vračaš se nazaj, kaj ti moja je ta bol, morda je vse, kar še imam. To je solza, ki je ne prodam. Kaj
kaj ti moja, moja je ta bol, morda je vse, kar še imam. To je solza, ki je ne stala bom, se v tihi gost podala bom. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. V nedeljo si samo želim, da se do sitega naspim. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Jaz ljubim sladki ptiči spev, jaz ljubim od gora odmev. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Kozveči sva sama, kole noč je z nama, pa želiva isto si oba. Ni mar Balzak mi ne Stendal, jaz nor sem ne na kriminal. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Trcine ljubim lep sonet in rada gledat gre balet. O, jaz pa ne. Kako sva si različna. Le čez napravi name vtis, a od baleta le striptis. A na mene. Kako sva si različna. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, ta želiva isto si oba, isto oba. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, pa želiva isto si oba. Aha!